V novi stranki Fokus, stari le nekaj tednov, se zavedajo, da bo uspeh stranke odvisen od vzpostavitve močnih regijskih koordinacij ter mestnih in občinskih odborov, ki bodo temelj njihovega delovanja. Tako je v hotelu Zvezda v Murski Soboti v ta namen potekalo ustanovno srečanje stranke Fokus, na katerem so zbrani imenovali vodjo regijske koordinacije in začrtali ključne nadaljnje korake. V stranki Fokus želijo v prihodnjih mesecih okrepiti njihovo delo na terenu. Več o namenu ustanovnega srečanja stranke Fokus nam je povedal predsednik novoustanovljene stranke. Današnje srečanje je ustanovitev tako imenovane regijske koordinacije, 8 v Sloveniji in današnja je 8, torej postavljamo mrežo Fokusa po celi Sloveniji. Delo v zadnjih parih mesecev, od januarja naprej, se je izplačalo zaradi tega, ker pravzaprav ljudje, kamorkoli pridemo, so nas veseli, spoštujejo vrednote, ki jih stranka zagovarja, vrednote kot so liberalna, humanistična in pa konvencionalna, pomeni, da govorimo o lastnini, spoštovanju do dela, spoštovanju do družine, do demokracije, do pluralnosti mnenj, do zagovarjanja seveda tudi pravic do otrok, invalidov in pravzaprav vse te vrednote nas povezujejo na način, da se delo mora splačati. O tem, zakaj so ustanovili stranko Fokus, Lotrič nadaljuje. V zadnjem času smo priča nenehnemu sprejemanju zakonodaje, ki gre v breme ljudem, zaposlenim, ki jim zmanjšuje neto plače, po drugi strani povišuje stroške podjetjem, obrtnikom. Postajajo podjetja nekonkurenčna na ne samo svetovnem trgu, ampak tudi tu v tem delu Evrope. Pomeni zato, da bo gospodarstvo, podjetništvo, obrtništvo in ljudje, ki s svojim delom ustvarjajo, da bodo prišli na svoj račun, da delo se more splačati in pa država pa pri temu pomagati na način, da postane poslovno okolje konkurenčno. Kot je povedal Lotrič, imajo v stranki opredeljen zelo podroben program, ki so ga predstavili že ob samem nastanku stranke. Seveda si ga lahko vsi, ki si to želijo, preberejo na naši spletni strani fokus.center, kjer bodo zagotovo našli odgovore. Kot zanimivost naj povem, da imamo tudi Fokija na tej strani, ki to je umetna inteligenca. Če želite, dajte ga malo povprašati, on vam bo že znal veliko odgovorov dati na vprašanje. Če pa odgovorov ne boste dovolj dobili ali pa vas mogoče zanima kaj drugega, pa smo odprti na vseh povezavah, ki jih najdete na spletni strani. V nadaljnjih aktivnostih stranke Lotrič nadaljuje. Najprej smo rekli, da bomo vzpostavili mrežo. Z današnjim dnem zaključujemo to osnovno mrežo 8 regionalnih koordinacij, naprej pa sledi vsaka regionalna koordinacija pa 8 volilnih okrajev. To pomeni, da bomo nekje do jeseni vzpostavili vseh 88 kandidatov za državnozborske volitve. Za katera področja se bo zavzemala stranka Fokus? Najbolj moramo pristopiti do ljudi. Nedopustno je, da ljudje čakajo v takih kolonah na avtocesti do Ljubljane. Torej, regionalizacija pomeni decentralizacijo, pomeni prenos dobrih služb v pokrajine, to je zagotovo ena izmed stvari. Druga seveda je zdravstvo. Dostop do zdravnika ne sme biti privilegij, dostop zdravnika je nuja, takrat, ko ga potrebujemo in v obsegu, kot ga potrebujemo. Šolstvo, potrebujemo ljudi, ki bodo znali, ki bodo sposobni tekmovati v tem globalnem svetu, ampak v Sloveniji, da ostanejo doma, da dobre prakse prinesejo iz tujine nazaj, da vzpostavimo gospodarstvo in pogoje za to, da bo socialna država ostajala še naprej, da bo javno zdravstvo, javno šolstvo, vrtci, javni vrtci absolutno lahko delovali vsaj tako, kot si čas in ljudje od teh podsistemov pričakujejo. Po besedah Lotriča imajo v stranki 2 sekciji, to so mladi in starejši.
pri mladih, ki jih pravkar nagovarjamo, seveda jih nagovarjamo skozi njihovo najbolj bolečo točko, to so stanovanja. Stanovanja, ki bodo prinesla ne samo stanovanja sama, ampak možnost razvoja igre, delovna mesta, kot sem prej omenil regionalizacijo, in pa potem navdušiti mlade, da ostanejo in razvijajo svojo podjetniško miselnost naprej v okolju, kjer so zrastli. Lotrič je ob tem še izpovedal svoje mnenje o delovanju trenutne vlade dr. Roberta Goloba. Glejte, volivci so pred 3 leti zaupali tej vladi na volitvah udobno večino. In sam sem prepričan, da večino, ki so jo dobili v zaupanje, niso izkoristili v pravi namen. To potrjuje samo moje razmišljanje, da je kar 18 zakonov sprejetih na način, ki ne gredo v prid ljudem, v prid podjetjem, ampak zakoni, ki nas dodatno obremenjujejo tako administrativno, tako finančno in birokratsko. Zato poziv, da ljudje premislimo vsi skupaj, kaj si želimo v prihodnje. Glede črpanja evropskih sredstev v Sloveniji Lotrič nadaljuje. No, to je ena rak rana našega, sistema in z uveljavitvijo pokrajin bi zagotovo prinesli hitrejše sprejemanje prostorskih načrtov, izdajanje gradbenih dovoljenj in s tem, ker bi izdali gradbena dovoljenja in prostorske plane na način, da bi se, uparili z denarjem, razvojnim denarjem iz kohezije, bi to črpanje evropskih sredstev bistveno pospešili. In to je naša prioriteta. Najprej počrpati denar, evropski denar, ki ni dan iz Evrope, pač pa ga mi kot Slovenija vplačujemo v te sklade. Mi ga poskušamo nazaj pripeljati na način, da zgradimo bolnišnice, da zgradimo moderne ceste, da zgradimo železnice in da je javni promet, avtobusi, če hočete, vlaki na daljše razdalje, predvsem ekološki in po drugi strani, da spet pride na postajo takrat, ko ga ljudje tam čakajo.